Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, tudi v letošnjem letu bomo na Ptujski televiziji PTV pripravili tako predpustne kot pustne oddaje. Do začetka 55. kurentovanja 7. februarja si boste lahko ogledali 4 oddaje Ptuj pred pustom, na to pa vsak dan do pepelnice po pustnem torku dnevne oddaje Ptuj v pustu. Sklop predpustnih vsebin začenjamo s pogovorom z direktorjem Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož, danes tukaj predvsem v vlogi strokovnjaka za področje etnologije gospodom Andrejem Brencetom. Gospod Brence, pozdravljeni. Lep pozdrav vam in vsem gledalcem. Tako da ne bova takoj začela z temi strokovnimi temami o maskiranju, o živi kulturni dediščini, nepogrešljivi tradiciji maskiranja med ljudmi vseh kultur iz vseh delov sveta. Morda vprašanje za vas, kako pa vi ponavadi preživite ta pustni čas na Ptuju? Jaz ga običajno preživim tako, da grem nekam na teren. In pol pač malo dokumentiram, fotografiram, zdaj imamo tudi kamero, nekaj posnamem, tako da včasih naletiš kar na zelo zanimive like in take prava presenečenja. Naprimer, lahko omenim, kaj se mi lani zgodilo v Halozah, hodim po vseh ribih čisto sam, nasproti mi pride ta en starejši možakar in fant, on je starejši gospod, je bil muzikant, fant pa je bil oblečen v deda in baba in pol sem je tam na sredini česar igrala in plesala in jaz sem jih postavil. Res neverjetna stvar, ne. Samo to je stvar na ključja, ne. Pomeni, da je več doživeti pristnih izven mesta? Ja, vsekakor, ne. Vsekakor, ne. Kako ste ga pust doživljali, preživljali v otroških letih? Morda kakšen spomin? Vem, da so nas nekaj maskirali, da nam je včas mama kaj zašila ali kaj takega. Točno se več ne spomnim, no. Dravsko-Ptujsko polje, Haloze, Slovenske Gorice so območja v naši bližini, naša območja, ki so res bogata s pustnimi običaji, z različnimi pustnimi maskami, tradicionalnimi običaji. V čem pa se naša območja morda razlikuje od ostalih območij v Sloveniji, kjer so se tudi ohranili pustni običaji? Kaj veže te maske? Če bi tako... Maske poznajo povsod, ne. Maske so, da se obrnemo že nekak nazaj, so eden najstarejših kulturnih elementov in poznajo jih vse kulture in to. In tudi v Sloveniji so maske zelo razširjene in tudi različni tipi mask so v Sloveniji razširjeni, ne. Tudi naprimer takšni, kot jih poznamo tu, orači, ploharji. Eni so že zomrli oziroma so zomrli, eni so ohranjeni, eni se na novo obujejo. Kaj pa loči to naše območje od ostale Slovenije, je pa v tem, da je na tako nekem majhnem teritoriju, zdaj, če bi to šli zračno linijo, je to par kilometrov v eno smer, par kilometrov v drugo smer, skoncentriralo pač večje tako veliko število teh tradicionalnih različnih pustnih likov in mask. Torej, taka koncentracija teh različnih tipov je na takom majhnem teritoriju in to je ta posebnost, če bi tako rekel. Rekli ste veliko, greste na teren, opazujete, poskušate pridobiti informacije. Morda, katere so po vašem mnenju tiste najbolj prepoznavne maske, nekaj ste jih omenili, katere so se pozabile in katere se nekako uvajajo ali pa so novejše? Zdaj, vem, tradicionalne te maske, ki zdaj že leta in leta poznamo, zdaj imam jih smisel, da jih naštejem ali ne. Ampak na terenu so meni najbolj zanimivi, jaz se dost hodim hvala za orači. Orači so en den skupina, ki je zelo, v bistvu je stara. In ta skupina je še v bistvu upravljal šega v celoti. Še v celoti. Tako da oni, vsak ima več jih je, kot vemo, so tisti, ki vlečejo pluk, orač, pač plužer, ki orje, sejavec in tako dalje. In vsi imajo svojo funkcijo. In vsi imajo svojo funkcijo in delujejo složno in tudi složno upravijo svoje dejanje. Torej je zelo zanimiva skupina. Poleg tega pa so tudi vse ostale, kar smo jih kaj jih poznamo, od kurentov, rus, picekov, vil, kaj so še medvedi in tako dalje. Ampak mislim, da so orači ene zelo, včasih so preteklosti, sploh v stari literaturi z 19. stoletja, če se išče, se v glavnem omenijo samo orači, ne, samo orači. Tako da so to, danes je sicer v primerjavi z kurenti, ne,
so tudi vse druge maske, ne zbledele, ampak so v veliki manjšini. Ne. Tako da, mislim, da kaj drugega. Tako, če govorimo z etnologom, rekli ste, druge maske so nekako zbledele v primerjavi s kurentom, ampak ne bi bilo pravo na tem mestu, da se kurentu izognemo. Če se sreča skupina etnologov ali pa če morate nekomu, ki Ptuja ni obiskal, ki ne pozna kurenta, povedati nekaj besed o kurentu, kaj bi mu rekli? Ja, no, kurent je, ali korent, ne, kako se tudi zmenuje, je sedaj najbolj prepoznavna maska, ne, pustna maska ali pustni lik. Ne. Danes jih je, ne vem, pravi, da jih je menda že 900 ali koliko jaz ne vem, ampak neverjetno ogromno število je to za en takšen tradicionalni pustni lik, ki ga pač na grobo se jih nekak razlikuje med tako imenovane pernate kurente, ki imajo piresa na mesto ušes in pa one rogate. Ne. Pernati so tu Ptujsko polje, Dravsko polje, Slovenske Gorice, rogati so pa Haloze, pa te obrom, pač pa to Dravsko polje pod Halozami, tam Lancova vas in tako dalje. Kurent je v bistvu dokaj zanimiv, kaj ti po nekih ugotovitvah se je kot samostojni lik pojavil nekje v drugi polovici 19. stoletja, mogoče malo kasneje. Drugače pa je njegovo pravo mesto pri Oračih. Ne? Pri Oračih in on tam ali je za plužarja in za spremljevalca. Ne? In pri Oračih ima on pač tudi dvojno funkcijo. Naprimer, ne? Vse maske imajo to, da nekaj želijo dobrega. Ne? Nekaj dobrega prinašajo. Kurent tudi. Ne? In pri Oračih ima pa dvojno funkcijo, lahko tudi je negativn kaznuje. Ne? Naprimer, če skupina ni bila pri kakšni hiši postrežena ali so se jim kaj drugače zamerili, se je kurent, ta oraški kurent povaljal po tleh in to je pomenilo nesrečo v tem letu. In tako se kaj pogovarjaš s starejšimi ljudmi, se zdaj že težko do takih pritne, ker jih starejših informatorjev so ljudje kar to verjeli. Ne? Ne? Tako da, pol se pa, ko se pa kurent začnejo pač sami hoditi okrog, verjetno je to bilo čisto spontano, ne? Jaz ne vem, kako je, zdaj do mene mora vedeti, kako je do tega prišlo, ampak verjetno so se pol fanti, so se pač enkrat pač odločili, da grejo sami, ne? In naprimer, če, kot sem že prej povedal, v starejši literaturi se v glavnem od maskirancev omenjajo orači, ali pa, pa ne bi koga zavedlo, ne, včasih se uporabljajo tudi kurenti, ne, kurent, ne, ampak kurent ne pomeni kot samo kurenta, kot takšnega, kot ga poznamo, ampak kurent pomeni tudi maska, maskiranca. Ne. No in pol, ko se ti kurenti se pol moramo vedeti, na primer, da v prvi polovici prejšnjega stoletja jih ni bilo toliko kot danes. Ne? Hodili so samo po svojih vaseh ali po sosednih vaseh in pa tudi njihov čas gibanja je bil omejen strogo na pustni čas. Ne? Ker v glavnem so se pri preteklosti maske pojavljale samo na pustni torek. Mogoče v manjšem številu na ponedeljek, prej pa ne. Ne? Tako da, in pol se ta kurent se pač tu to nekako do 60-ih let, dokler se ne pojavi to, dokler se ni tega prvega ptujskega kurentovanja, se v glavnem drži svojega naravnega okolja. S kurentovanjem pa so prišli v mesto. Ne? Ne pomeni pa to, da so prvič prišli v mesto 1960, da so ga prvič spoznali v mestih. Že pred tem so kurenti v okviru nekih folklornih društev potovali kam drugam, na primer v Ljubljano, v Kranjsko goro. Prvič pa so nasploh bili v takih nekih širših slovenskih javnosti predstavljeni v Mariboru na srečanju folklornih skupin, ki ga je Francem Marotin in Fran Žižek sa predstavlja v Mariboru. In to je, mislim, da je bilo leta 38 ali 39. Takrat so se prvič tak širši javnosti predstavili. Ne? No, kaj pa se pol zgodi po letu 1960, pa postajajo, jih je vedno več, vedno bolj množično je. Ne?
Pol pa moramo vedeti, da se naprimer tudi materialni položaj ljudi se je začel izboljševati. Lahko so se dali lepše kožuhe delati. Nekaj prej so vse, kar so delali iz nekih zapuščenih surovin ali kožuhov ali česa drugega, usnja, ki so ga imeli doma. No in pol se začne to poboljševati, kako bi se rekel, kurenti postanejo lepši. Ne? In s tem, ko postanejo takšne lepši, postanejo se tudi nekako en drugemu podobni. Ne? Ker so postali, kot vidite danes, to je pač obrtni proizvod, ne? Ta maska, kompletna. Ne? Zdaj redko najdete koga, ki bi si jo sam naredil, ali pa in ne vem, če se mogoče še kje v hala za to tako naredi, ampak drugače tega ni. Ne? Ker zanimivo je naprimer to, kakšne so bile v 60-ih letih polemike, ne? Glede v časah kurentovanja, kaj je zdaj pravi kurent. Ne? V folklorno društvo, naprimer, je dalo, da primer to konkretno folklorno društvo Markovcih, je dalo delati ne vem koliko in koliko kurentij in bilo je določeno, kako more, so se že dogovorili, kako more ta kurentija izgledati, kakšna je njegova zunanja podoba. Zdaj, na drugi strani smo pa imeli, to so zdaj bili tako imenovani pravi kurenti, ne? Kapa, kožuh, zvonci, nogavice tam in tako kot mora biti. Na drugi strani je pa zanimivo, ko oni omenjajo, naprimer v člankih, se pojavljajo nepravi kurenti. Ne? Zdaj, tisti so pa, v bistvu, nepravi so pa tisti, ki so v bistvu bili starejši, oziroma so se jih ljudje ali fantje delali sami doma. In potem se pojavljajo takšne zapisi, da ne smemo naprimer na kurentovanje, morajo priti samo pravi, lepi kurenti, kajti da ne bi ti nepravi kazili podobo in bi potem tudi obiskovalci in turisti, ko pridejo, da ne bi kaj takega grdega videli. Ne. Naprimer, to so bili iz raznih koš, sestavljeni zvonci, so bili iz nekih teh pločevink ali kaj takega, ne. Imeli so gumije se škorne in ti so bili pač nekako so postali odveč. Ne. Zdaj, strokovnega, tehnološke stališče so vsekakor oni bolj zanimivi, ne? Ne? Ampak tega že pač moramo vedeti. Pri vsem, kot pri vseh drugod, tudi pri maskah čas gre naprej, vse se spreminja, ne? Podano je za družbenimi pogoji, s materialnimi pogoji, z vsem tem in pač pridemo do enega takšnega stanja, kot ga imamo, na primer, danes. Ne? Jaz sem še pred leti poznal enega človeka, je bil Franc Vinšek, sicer je zdaj že pokojen, on je še v Halozah delal, imel maske oziroma korente in orače po starem. To je zelo zanimivo, mi hranimo nekaj njegovih mask v zbirki in on je še pred 20 leti ali mogoče še kasneje, vse delo tako so včasih delali iz starih kož, kaj je našel, kaj se ono, kaj je našel, ne vem kje pa posreži in je šivo te kurente doma, vsak je bil drugačen. Ne? In pol je imel to on vse spravljeno, on je bil lasnik vse te opreme na podstrešju, ko je prišel pustni čas, je pač zbral to ekipo, koliko jih je pač bilo in pol so to oni naredili obhod, 3-dnevno in pol se je končalo. Na samo takih mislim, da več ne najdeš. Ne? Mogoče še, kdo ne vem, lahko se je. Ne? Morda o tem, kaj je prineslo organizirano predstavljanje tradicionalnih mask v centru mesta na kurentovanju, nekoliko kasneje tudi o pravih in nepravih kurentih, ampak maske poznamo od nekdaj. Ljudje so se šemili od nekdaj. Dan danes se v tradicionalne maske našemijo, predstavljajo te običaje zaradi tega ohranjanja v bolj zabavne, moderne šeme za zabavo, za pustne bale. Zakaj pa so se ljudje šemili nekoč? Kaj jim je to prinašalo in zakaj so razvili te običaje, kot so oranje? Ne nazadnje, bolj ali manj tudi na podeželju, ne toliko v mestu. Zakaj so se ti običaji razvijali bolj na podeželju? Je že takrat bilo podeželje bolj družabno, bolj povezano? Veste, za maske, če se ozremo nazaj, ne, maske nikoli, pri maskah nikoli ni šlo za družabnost, ne, ali za zabavo. Ne. Maske so pravzaprav zelo resna stvar, ne, bile včasih. Ne. Naprimer, če se vrnemo daleč v preteklost, ne, naprimer, čisto preprosto povedano, zakaj pridemo do mask. Ljudje se včasih niso znali predstavljati nekih sprememb naravi pa ono in tako tretje. In pol so to pač pripisovali nekim duhovom, demonom, tako nastanejo božanstva in pol pridemo do kultov. Ne?
Pozaj pa enkrat so ugotovili, da se na to da tudi mogoče vplivati. Ne? In to se najbolj enostavno se je dalo to vplivati z nekimi dejanji, ki so jih upravljali neki našemljenci, ki so predstavljali pol, naprimer, duhovne, rajnih in tako dalje. Tako da do tega maskiranja in zakaj se maskiramo, je zelo daleč, se lahko vračamo nazaj. Ne? In samo takrat so bila to zelo resna opravila. Ne? Moramo vedeti, naprimer, včasih niso poznali, tako kot imamo štiriletnih časov. Bilo je samo zima in poletje. Ne? Zima se je pričela s 1. novembrom, ne? Pol dnevi se krajšajo, ne? In decembra, okrog 22. decembra, ko je najkrajši dan, takrat je bilo najbolj grozno. Ne? In takrat so pol se pojavili ti našemljenci, ki so prek s temi našemljenci so hteli komunicirati z nekim stranstvom, z rajnkimi, da bi pa zopet se vrnila pomlad, ne? Poletje. Ne? In to je bistvo, ne? Torej komuniciranje z nekim nadnaravnim, da vplivaš na njega, da ti naredi nekaj dobrega ali pa tudi slabega. Ne? In tim našemljenci so pol predstavljali te duhove in tako dalje. In zato, na primer, maske skačejo, ne govorijo, torej uponašajo vse to, kaj bi naj neki rajnki ali duhovi počeli. Ne? Teme, tak, če se vrnemo tak daleč. Zdaj pa, na primer, s časoma, ne? Kot vemo, se vedno vse nekaj spreminja, ne? Tudi šega se spreminja. Če gremo, pol krščanstvo vpliva na te šege, ne? Preozame, šego sicer ne ukine, ampak jim da, naprimer, neko krščansko noto. Naprimer, nekih maska se to ni zgodilo, ampak, naprimer, če vzajemo, naprimer, pri Martino, pri Jurjevanju, ne? To so vse nadomestili, vse ta neka dejanja oziroma neke božanstva ali kaj bi imenoval, so svetniki. In to vse ta šega se spreminja, ne? In bolj ko gre ta svet naprej, bolj se je, kaj se je zgodilo pol danes, ne? V zadnjem času, ko smo v tem sodobni družbi, če rečemo naprimer 50, 60, 70 let nazaj, šega zgublja na tej svojem poslanstvu in vsebini, ne? Ostane še zunanja podoba, ne? Ampak verjetno zelo malo ljudi še v to verjame, da oni res nekaj tega počnejo, oziroma na to vplivajo in tudi tisti, ki se to not oblečejo, v glavnem to ne verjamejo, ampak oni hodijo kot za zabavo. Ne? To je to. Tak je neki razvoj. Ne? Tako da danes imamo v glavnem govorimo o predstavah, bi lahko rekli. Ne? Zakaj več tega, teh običajev iz podeželja kot v mestu? Podeželje je bilo bolj trdno povezano z naravo. Ne? To pa vedno, tu gre vedno bolj za vplivanje na pojave v naravi. Ne? Naprimer, oni so vedeli, da je bilo treba, naprimer, zima je bila, ne? Tako smo prej govorili, da je bilo treba zemljo obuditi. Ne? Naprimer, tako so rekli, zapravili za kurent, ta kurent prenaša v deželo, pa, ali vabi v deželo, pa, to je to, ne? Torej, vse te maske, ne? Pol, naprimer, kaj so pol, ona konjska maska Rusa, ne? Ona tudi zopet, ker se začne spomladi, se zopet življenje obudi, mladiči morajo biti, ne? In to ona je bila za živali, za konje. To vse zopet stremi k nekemu novemu življenju in rastju, ne? 1959 je Drago Hasl predlagal organizacijo kurentovanja za to, da se te maske iz vaškega okolja, ki so jih ohranjali večini vaških fantje, ne bi pozabile. V neki želji ohranitve takrat se je začelo to s pravimi, nepravimi kurenti, ste že omenili. Kaj še je prinesla ta organizacija v bistvu največjega evropskega karnevala mask? Ja, čak te 59 je Hasl, pa še nekaj somišljeniko so to predlagali. Mislim pa, da je prvo kurentovanje celo izpeljalo zgodovinsko društvo, tekak tak je bilo. Ne? Zdaj Hasl je to imel, oni so imeli v mislih to. Te maske so nekako šle, zahajale v pozabo. Ne? Zdaj, zakaj, mislim, enostavno, vredno se ljudje več niso toliko zanimali, da ne bi zdaj rekel, da jih je nekdo preganjal. Ne? Mislim, preganjali so jih pred drugo svetovno vojno, ne? Takrat so jih res preganjali, pa ne zaradi mask kot mask, ampak zaradi drugih lumpari. Ne? No in to je bil en argument, po drugi strani pa je on hotel, on je celo
tak meni se zdi napisal, da tak gleda po mestu, ne, in gleda te meščane, ptujčane in tu potem gre kaka maska, ki so željni nekih maskirancev, da bi kaj videli, ne. In bolj mislim, da to je tudi en argument, da so hteli, poleg tega, da jih ohranijo, da tudi naredijo neko prireditev pustno za mesto. Ne. In to so potem izpeljali. In to je bilo, prvo je bilo 1660, pol, ne. Mislim, 59 je že bilo, ampak prvo radno je bilo 60. In takrat so pol nastopili ti glavne iz Markovec so bili. Ne. In takrat dalje se tudi pojavila ta kopjaš. Ne. Oni so takrat razmišljali, kaj narediti, da bi bila ta povorka ali sprevod bolj zanimiv, bolj atraktivn. In so se spomnili, da bi te kopjaši, ki sicer niso maske, ne, oni so pač na porokah, so, ne, tisti družiniki, ali kak bi rekel, ženina, in da so oni začeli na povorko. Ne. In to se je ohranilo do danes. Ne. Se zdaj imamo, če pa res je na povorku, jih je, ne vem, ogromno, ne. No in pol ima tudi, in to je ostalo danes, in pol so nastopali ti tradicionalni liki iz Markovec. Naslednje leto pa se je že priključil tako imenovani karnevalski del, ne. To so pa sodobne maske, ki se norčujejo iz aktualnih stvari. Tisti, ki so se zgodili tisto leto, ne. In potem so se ta dva dela sta vedno ostala. Prvi del je karnevalski, tako, ne. Tu ga se imenuje tako imenovani etnografski, ne. Čeprav je to, ni dober izraz, ne. Izraz je samo maske, ne. Ker etnos smo vsi Slovenci, ne. Zdaj so, bi rekel, stare maske bi lahko najlepše rekli, ne. Ali pa tradicionalne maske in pol pa te sodobne maske. Ne. In to ostane v bistvu do danes v take obliki. Zdaj, koliko se je pa pol spremenjalo z leti, ne. Ker naprimer prva korentovanja so bila samo v nedeljo, pol je bilo že v soboto v nedeljo, pol se pa spremenja. Danes pa ne vem, koliko imamo pač od približno 2. 10. februarja se začne, ne. Ja. Pa do pepelnične srede. Ne. Tak, to je to bilo. Ne. Ko omenjamo te datume, pepelnična sreda, pustni torek, masna nedelja in 2. februar svečnica, so to markantni datumi pustnega časa že iz preteklosti? Ne, ne. Pravi pustni čas iz preteklosti. Ne. Zato smo že na začetku rekli, je bil pustni torek in pustni ponedeljek. Ne. Tak da, to so bila dva prava pustna dneva. Potem se pa to širi. Ne. Mogoče se, jaz ne vem, pač, kot smo že rekli, skozi se nekaj mora razvijati, ne, ljudje so tudi boljši. In pol se je to nekako razširilo na soboto, nedeljo, ponedeljek, torek. Ne. Zdaj pa, to so pa neki postali neki tradicionalni pustni dnevi. Ne. Pol pa tukaj so si pa, tudi na Ptujskem, so si pa zadali, da je pač svečnica začetek pusta, ne, to, tega nikjer ni, ne, to so si pač tu, to so pač tu sklenili, da bo tak, ne, in da lahko pač od svečnice dalje hodijo maskiranci, ne, pač kurenti že hodijo, ne, ker svečnica nima z maskami dovene povezave, to je praznik luči, ne, v cerkvenem letu, in to je praznik, to je blagoslov sveči in tako dalje, nima nič z, ne, ker, in pač pol se je to prijelo, ne, in je to zdaj pač tako ostalo. Zdaj, zakaj je to tako prišlo, jaz ne vem, mogoče zaradi tega, da so ta pustni čas obhodov malo raztegnili, da so pač ti kurenti lahko malo bolj potovali, hodili okrog, ne, da so imeli pač neki odliko dovoljenje, da lahko hodijo, ne, ker svečnice je uradno bilo, se naj bi hodili, možda je to bil zrok ali še kaj drugega. V glavnem, tak je, kot je danes, ne. Verjetno vse to, o čemer govoriva, je nek naravn potek spreminjanja običajev ali pa sledenja sodobnemu času od tega, da ni šlo več pri korentovanju za osnovno idejo ohranjanja običajev, ohranjanja tradicionalnih mask, ampak so se pridružile maske iz drugih koncev Slovenije, karnevalski del, do tega, da se je pustni čas razširil glede na potrebe gospodarstva, turizma, dogajanja v mestu. Je to naravn potek? Kako etnologi gledate na to? Ja, v bistvu je ene vrste naravn, ne. Ni sicer spontano, ne. To ni, moramo reči, ko včasih se je šega
sicer spreminjala, ampak včasih ni bilo to tako tak dinamično. Ne? To se je lahko trajalo desetletja, stoletja se kaj spremeni. Sedaj pa je to pač odraz časa. Ne? Odraz časa, pač kako ljudje živijo, kakve imajo standarde, kaj delajo, kam, kaj, mislim, včasih se maska izrabi, da si na račun maske nekam šel. Ne? In pač zdaj, in pri, mislim, kot središče stroke, je to čist en razvoj, oziroma neke spremembe, ne? Ki so pa zelo hitre. Ne? Zdaj, koliko pa zgublja tista neka osnova, ne? Tisto, kaj bi naj ta šega bila, je drugo vprašanje. Ne? Samo tega se ne da zdaj, ne? Zdaj ti ne moreš reči, več to ne smete, ne? Naprimer, zdaj bote pa tako delali, kot so pred 100 leti, ne? Nikakor, ne? Kdaj pa nek novodoben običaj postane šega, če pogledava, naprimer, kurentov skok, ki so si ga zamislili pred leti, kdaj bodo etnologi, čez koliko časa bodo etnologi rekli, da je to šega? Je, to zdaj ne vem, ne? Mogoče, jaz ne vem, lahko je 50 let, poredno bo pol enkrat postalo šega, ne? Mislim, da krat enkrat, ko bo to vse nekako, mislim, da zelo, to je tak, to zdaj lahko mi dva tako razmišljava, ne, na glas, ampak ni nekih, mislim, nekega pravila, zato ni, ampak mogoče, čez, ko bo to enkrat prišlo tako v zavest, da, bo, da bodo ljudje vzeli, ko da je to od veko baj, ne, pol verjetno bo. Organizatorji različnih pustnih prireditev ne samo na Ptuju, vse so prireditve pustne po vsej okolici, si nekako imajo ideje za različne dogodke. S tem poskušajo privabiti čim več ljudi, jim nekako prirediti zabavo. V kolikšni meri je prav, da tradicionalne maske, tradicionalne običaje izrabljamo za privabljanje turistov? Na kak način naj to počnemo, da bo še vedno ostalo na nekih trdnih temeljih tega, kar je bilo nekoč? To je, mislim, tako kot je korintovanje zastavljeno, zdaj že koliko 55 ste rekli, da bo, ne? Je v bistvu, ta tradicionalni del je se v bistvu ni spremenil, ne? Ostane v strukturi enak, spreminja se pač samo zunanja podoba teh odeležencev, kar je logično, ne? In pa število, ne? Zdaj, in tradicionalni pač, koliko je pa on zdaj izrabljanje, zdaj, to je težko reči, ker pismo jih nišče ne izrablja, ker oni sami pridejo, ne. Je pa stvar v tem, da oni tu ne nastopajo, kot je to v njihovem pravem okolju, kot bi naj bilo njihovo poslanstvo, ki kot smo že govorila, nekako šlo v pozabo, ampak oni so tukaj na paradi. Ne? To očitno je pa to pol dovolj za te obiskovalce, ko pridejo, to vidijo. Ne? Se po drugi strani pa bi bilo zelo sploh neizvedljivo, da bi ti rekel, bomo peljali obiskovalce tam nekam na teren, pa bodo nekaj videli. Tega, to bi pa zopet bilo gledališče, ker bi jih mogel najeti. Ne? Kot sem rekel, ko sem vam prepravo, kot slučajno, koga steče, še čez nekaj drugega. Ne? Tako da, izrabljene so pač, koliko so pač izrabljene za to parado, zdaj pa ne vem, če ni celo tak časih, da ljudi sploh tisti, ki so to že večkrat videli, da jih bolj zanima oni drugi del, ne? Torej, tisti zabavni, karnevalski, ne? Zdaj, če je zelo domislen, ne? Imamo zdaj precej, če se kaj gledali leta nazaj, precej teh skupin, ki so zelo domiselne, številne, barvite in tako dalje, in so zelo tak privlačne, ne? Božno, da tudi to ljudi, jaz ne vem, to je bilo zdaj treba nekdo jih vprašati ali neko anketo narediti, ali če ima to sploh smisel. Kaj jih bolj privlači, ne? Koliko hodili ste veliko po terenu, še hodite, že pred 14 leti ste na eni mednarodni konferenci v sklopu kurentovanja govorili o teh oračih iz Gornjega Gruškovja, ja, ki ste jih omenjali. Koliko se je pa še na terenu ohranilo teh prvinskih običajev? To je... Tak, mislim... Ko se tako pogovarjaš, ne, pa to, ko se pogovarjamo, misliš, da je tega ogromno, ne? Pa ni, ne? Pa ni. Nekaj manjše, vse, kar se dogaja, je tako bolj skromno oziroma manjše obsegu, ne? Ali pa celo ne, nič, ne? Tako da, pol pa, ne, ker
Problem je tudi v tem, ki je zaslediš, naprimer, na terenu, da se bolj za tako šelme ne zanima starejši. Ne? Da naprimer mladi se nekako ne navdušujejo. Ne? Imam jaz izkušnje, naprimer, da kot je, tam so tak malo od mojih let ali malo mlajši, pa se zašemijo in skačejo, pa hodimo okrog. Ne? Tu pa, in mladih, nekih, kak bi se izrazil, pod mladka nekega ni, razen pri kurenti, to je drugo. Ne? Tako da, ampak v glavnem je, zdaj še je to živi. Ne? Zdaj pa to, če bo interes, pa zanimivanje bo živi še, če pa ne bo, pa bo lepega ne, konec. Pa pa se mogoče zopet obodi, ne, zdaj pa. Kaj se s temi običaji maskami ne počne? Kaj strokovnjaki priporočate, da ljudje vendarle ne počnejo? Na kak način naj običaja ne spreminjajo? Se, to je zdaj tak, kak naj, to ne moreš predpisati, ne točno. Ne. Zdaj, če so oni ljudje, ki se šemijo oziroma in imajo nek vzor, nekdo jim pokaže in se držijo od tega, pol je tako se uredil, ne. Pol vse poteka, kot mora potekati, ne. Ker morate vedeti, tudi etnolog ali bilo kdo, ki to raziskuje, se od njih uči, ne moreš ti njih učiti, ne. Zdaj pa ne, ni pa dobro, mislim, so tako, da se jih pa izrablja, naprimer, neke, tako grobo izrablja v neke komercialne namene in se jim siljuje neke stvari, vozi se jih pol ne vem kam, ne, to pa ni v redu, ne. Mora vse biti nekako z občutkom, ne. Vedno moraš tisti, ki se hoče tržiti dediščino, ne, to je pravo pravilo, ne sme nikoli zlorabljati, ne. Vedno mora z nekim občutkom delati, da te dediščine ne prizadene, kar pa je, ne govorim samo za maske, da splošno, ne, je pa ravno obratno, da se včasih kar grdo to izkorišča, kakje take dediščine, ne, in znamenitosti, brez takega občutka, ne. In kaj bi svetovali ljudem tako v tem predpustnem času, kako naj ohranjajo dediščino, kaj naj nosijo v srcu? Tako, kot so jih naučili, ne, pa naj tak... Pa naj bodo veseli. Hvala, gospod Brenci, s tem nasvetom bomo nekako zaključila najin pogovor. Hvala, da ste prišli. Prosim. Spoštovani, srcem glejte na običaje, ki so se desetletja in stoletja prenašali do današnjih časov. Če zanemarimo materialne dobrine, naši predniki niso živeli nič kaj drugače kot mi, imeli so podobne skrbi in veselili so se podobnih stvari. Spoštujte sporočila njihovih običajev in si kakšen del vzemite tudi za svojo popotnico.